Mene so prosili, da bi nekaj povedal o brezni. Torej ne o brezni kot naravnem pojavu, ampak o breznih, ki imajo nek še težji poudarek. In bi kar začel samo poženem stvar naprej. Ter bi govoril o breznih kot o naravnih pojavih, o breznih, ki imajo sloves, ki imajo zelo čest sloves, ki jih Primorci bolj poznajo kot fojbe in ki so družbeni pojav. Pa nekaj bi govoril, bi rekel, par besed v ustnem izročilu, literaturi, jamarih, katastru jam. Potem pa bi govoril tudi nekaj o delu komisije za pač s tem dolgim imenom, komisije, ki se ukvarja s temi povojnimi povoji oziroma z grobišči. In pa o dveh teh dogodkih o pobiranju na površini ležečih kosti v jamah v letih 13-14 pa do 16 in stvar se tudi seveda nadaljuje. Pa nekaj o ekshumacijah, ki so potekale že iz brezen, to bi se samo omenil. In na koncu pa bi še nekaj povedal o Krimski jami. Bojim se, da bo v Krimski jami najmanj, ampak pač, bodo pa vaši jamari kaj več povedali. Torej, brezna so naravna reliefna oblika, naravn pojav. To so vertikalne jame, vertikalni rovi, v katerega lahko pademo. Beseda pomeni, da nimajo dna, v resnici imajo dno. Pač samo pomeni beseda, da so globoke stvari, da so to globoke jame. Nastanejo brezna v glavnem z navpičnim pretakanjem vode. Torej, deževnica, ki pade na površje krasa, se nekje zbere, potem teče po špranjah, razpokah, več ali manj navzdol, se nekje združuje v curke. Ti curki imajo večjo moč in lahko naredijo vertikalna brezna. Zdaj, vprašali se boste, zakaj so ta brezna odprta na površje, so se stropi podrli ali zakaj. V glavnem se stropi ne podrejo, torej brezna, predstavljate si neko drevo, s tem, da je vsaka veja, ki pelje dol proti deblu, tako se voda zbira v kraso v podzemlju, drevo pa je potem tisto glavno brezno, ki na nekem manjšem območju zbira vodo. Vendar, deževnica, ki pade na površje, pa raztaplja tudi površje in površje se znižuje in ko se površje znižuje, prej pride do tega brezna, do tega glavnega debla in tam se potem zadnji meter se pa malo podre in se odpre na površju luknja, majhna, pa lahko tudi večja in nekaj stvari, nekaj kamnov pade noter, vendar, ker ni na površju vode, ki bi nosila stvari, v bistvu pada v brezna zelo malo stvari, zelo malo stvari. Razen tiste, kjer so v pobočjih, tam se nekaj več nabere. Torej, brezna so čisto takšen naravn pojav, ki najbolj zanima jamarje, ker da vidijo, kaj je pod našimi nogami. Imajo različne vhode, majhne vhode, večje vhode. Noter pa so seveda potem stvari precej lahko velike. Tole je Klopčarjev brezen pri Logacu, brezen na Košovcu tudi imajo. Kot vidite, je stvar globoka, torej vhodno brezno je nekaj čez 40 metrov globoko. Verjetno je to za dve ali pa za en cerkven turn borovniški in tri četrt bi lahko postavili noter. Da imate približno občutek, Logaški vem, da je okrog 35 metrov visok, torej cerkven turn. Ne vem, kako je borovniški, ampak tako bi rekel, se pravi, en cerkven turn pa tri četrt, je to globoko. Jamari ne plezamo, se spuščamo po vrveh in tako, da se nidi ne... da je stvar relativno varna. No in takšna brezna, takšnih brezne potem po naši deželi kar veliko. Na dnu se nabira tiste nekaj kamna, ki odpade od jamskih sten, ki se mora biti zakotali noter v jamo, pa tudi tisto, kar ljudje vržejo. Se veste, vsak to, ki gre mimo brezna, vrže kamno, da pošluša, koliko časa leti, ne. Tega se skoraj ne da izogled. Tudi jamari počnemo to, ne. S tem tudi ocenjujemo globino. No in, zdaj, če se brezna od spodaj razširi, potem imamo takšna melišča, kot jih tole vidite, in so stvari, ki padajo noter, se lepo razprašijo in jih vidimo na površju.
dotok materijala je pa relativno majhen, ne? Če, zlasti še, če vhod majhen. Tole je Cukalovo brezno pri pokojišču. No in potem, no, potem imamo pa brezna, kot je Krimska jama, ki je čisto običajno brezno, bi rekel, na Dolomitu, nič posebnega, vendar, kot naravn pojav, nič posebnega. Vendar pa je dobilo nek poseben pomen to brezno, zato, ker je že zelo zgodaj o njem šel glas, da so pač partizani, ki so tam gor taborili, logorovali, da so pobili ljudi in jih zmetali v brezno. In to vedenje o brezno in ta poseben pomen, torej, da je brezno za to, da so noter skrili nek zločin, to pa preskoči potem brezno v nek drug pomen, ne, pored tega naravnega, čisto v ta družbeni pomen, Primorce reče fojba, tja kamor so metali ljudi. Zato je to krimsko brezno tako zelo pomembno, ker se ravno tukaj, pravzaprav zelo zgodaj, že v vojni, ne, že 42, ne vem točno kdaj, no, se je začel širiti ta glas o grozotah tega brezna. Zdaj, vedenje o teh breznih, ne, to vedenje, ta stvar, ustno izročilo. Ljudje so slišali nekje, so slišali pokrne v vozu, so šli tja, so videli, da se je tam nekaj dogajalo in so sklepali, so vedeli, da so nekoga ubili in vrtli noter. In potem se je to predajalo naprej, iz roda v rod in ti glasovi so se širili. Potem, po drugi svetovni vojni, veliko ljudi je emigriralo v tujino in ti ljudje so lahko, torej so lahko zapisali, publicirali, kaj to vedenje o teh breznih. Torej, v tujini se je to lahko počelo, pri nas so nekateri izvedeli šele iz časopisov tam v poznih 80-ih ali pa zgodnih 90-ih letih, pa še takrat niso čisto verjeli. Torej, to ustno izročilo se je takoj začelo širiti, je šlo naprej, je šlo v memoarsko literaturo, torej nekaj je bilo objavljeno pa tudi že med vojno, predvsem ta knjiga Črne bukve in Znamenje vzhodilne fronte, tam noter in pa v teh obranskih revijah je bilo to objavljeno, tako da iz vedenja o jamah je bilo kar nekaj. Vendar, kot sem rekel, v Jugoslaviji se ni, o tem ni pisalo, se o tem ni moglo pisati, zato nimamo napisanih, natisnenih stvari, se pa vedenje o tem pa zbira, recimo, za vsako jamo imajo neki domačini neke informacije. Jamari pa, ki hodijo po jamah, tudi v druge kraje, na druge predele, pa so naleteli na jame in so tudi gradili en tak sistem informacij. In številne od teh informacij so bile potem zapisane v katastru jam. Namreč jamari, če hočejo povedati, da so nekje bili, pa kje so bili in kako so bili in kaj in kakšno je bilo njihovo odkritje, morajo jamo izmeriti, narisati, opisati in potem naredijo nek zapisnik in jamari to zbirajo v svojem katastru. In tam noter so pogosto potem tudi takšne kratki zaznamki, v jami so bile kosti. In kaj veliko niso pisali, ker so se bali, da bi se lahko bodi si zgodilo jami, da bi bila jama zasuta, da bi jama zginila. Zato so te informacije zelo skope, zelo včasih so tako tudi malo, recimo v jami je 13. bataljon. Zdaj morate vedeti, kaj je 13. bataljon, ne? In tako naprej. Torej, tudi jamari so zbirali informacije, no pa recimo ljudje pa so ohranili informacije o svojih o tistih bližnjih breznih. In pogosto je tudi v gozovih potem so nastali križi na drevesih, ki so označevali. Zdaj, v jamah smo našli tudi različne stvari, s pomočjo katerih bi lahko identificirali pa vsaj določili, odkot so tisti ljudje, ki so bili dotično brezno vrženi. Jaz zdaj govorim o jamah in o breznih, ne, ker jame pomenijo vse podzemne votline, vodoravne in navpične. In če rečem jama, s tem mislim tudi brezna. Ne. Brezno je pa, so pa samo tiste jame, ki so navpične ali pa deli
navpični deli v kakšni podzemni jami. Ne? Imate jamo, ki ima vodoravni rob, potem imate pa skok, nota pa spet vodoravni rob in ti se mu rečemo brezno, pa s tem mislimo samo del jame. Ne? Torej brezno so ti navpični šahti. Zato ne, ne se, jaz bom uporabljal boje, pa vam mišljam tudi. No in tukaj nekaj teh primerov stvari, ki smo jih našli v jamah. V spodnem levem kotu je identifikacijska ploščica nemškega vojaka, to ni dvoma. Oseba, ki je bila vržena noter, je bil očitno vojak. Potem pa so od spodaj ena svetinca, ne vem, a je tukaj iz Slovenska, iz kakšna bližja božja pot, ker svetince so zelo podobne, so to višare, to breze, ne vem čisto točno. Zgore levo so novci, srbski, torej srbski dinari, vojnikov, vojna letnice, hrvaške kune. Zanimivo je tisti velik kovanec s konjenikom, to je en lek, torej albanski novec. Spodaj desno Andenken piše, to je iz svetinica, po nemško piše svetinica iz svetih višari. Zdaj oseba, ki je to nosila za vratom, je bila bodisi. Torej, ne moramo reči, da je bil Slovenec, tisti človek, ampak je bil očitno iz predela, odkoder se Roma na Višarje. Se pravi, lahko Severna Italija, Slovenija, lahko Koroška, ne vemo, ne. Torej, te stvari, te predmete se najde, to delno pove. Edina najdba takšna, to so same jamarske stvari, ne, je pa tista cigaretnica v zgornjem desnem kotu, našel jo je logaški jamar v Breznom za robom na Trnovskem gozdu. Mislim, da je bilo to, smo bili noter 71 leta, je srebrna. In vidite, v tem cigaretnici so različni podpisi, torej različne pisave, različni ljudje, so nekaj, kot bi se različni ljudje podpisali. In jaz sem sklepal, da so ti, ki so podpisani, da je to njihovo darilo, da so to cigaretnico podarili neki osebi, ki je pa tukaj gor ni napisana. In jaz sem to fotografijo sem poslal recimo vajdovski odbor, ki se je ukvarjal s temi povojnimi zadevami, tam v 90-ih letih. In potem je nekaj let kasneje, že zdane pozabljeno, to me je klical dr. Tine Velikonja in reče, da me kliče za tiste cigaretnice. Jaz sem rekel, prostite, ampak jaz ne kadim, to bo najbrž napadlo, ki jaz sem vedel. Ne, to je... No in potem sem obdržal telefon in potem je povedal mi zgodbo, no sem se tudi srečala in to. Doma ima fotografijo in na tej fotografiji so člani nekega amaterskega gledališča, ki je šlo iz Ljubljane gostovati v Škofjo Loko in so se v nekem sadovnjaku slikali. In potem so se vsi podpisali odzadej. In trije podpisi, oziroma vsi podpisi, ki so tule gor, so tudi odzadej na tej karti. On sicer ne ve, katere osebe so, ampak ti podpisi so odzadej. In on ve, torej iz tega on sklepa, da so tisti ljudje, ki so tam ne podpisani, so podelili njegovemu stricu, kaj je njegov stric, pa bil lastnik te fotografije, so podarili to cigaretnico njegovemu stricu. Tako da v bistvu smo identificirali strica, vendar ta cigaretnica je bila najdena na namelišču, na katerem je bilo pa enih 10-15 kosti in je bilo vse pomenšano in seveda niti ne vemo, kateremu kostju pripada. Zgodaj pa takšno, da je stric šel, Nemci so požgali hiše gor na predmeji, stric je šel pomagati, stric je pred vojno zbežal v Ljubljano, zdaj je šel pomagati staršem, pa so prišli potem, je prišla lokalna ojevoga, odpadala in ga ni bilo več in je končal v tej jami. Torej, izredno malo stvari težko je identificirati ljudi, ki so bili vrženi v jame. Druga stvar, ki je recimo zanimiva pri... Druga stvar, ki je zanimiva recimo pri, kar jamari počnejo, so pa jamarski načrti. In bom skušal pokazati, tole je načrt iz leta, kot piše leto 32, Ivan Dolar, iz gornjega sreski dezinfektor,
to se pravi, sanitarni inšpektor bi danes rekel, v Gornjem Logatcu, v Srezu Logaškem. In je tole načrt, skica, približna skica, prvega dne, prvi ljudje, ki so šli v Šamonovo brezno. In gledajte, so se spustili noter in tukaj je bila luknja, potem je bil en pretin, en tak zid, ne? To je nekakšen prerez. In tukaj se pa brezno nadaljevalo v neznane globine, zato je vprašanje in cirka 15 metrov piše. To je njegov načrt iz leta 32. Ko sem bil jaz s kolegi, smo merili Šamonovo brezno, leta 68 je tule ravno. Tale ravni del verjetno je tu. To je tudi ta črta tukaj. Ne? Mi smo potem šli tudi, seveda tudi, no, Dolar je potem v naslednjih 14 dni šel noter in raziskal še jamo naprej, ampak to je skica od prvega dne, prvega obiska. Torej, leta 68 pa pridemo tule do dna, je tole brezno, pač tule dol, ne? On pravi cirka 15 metrov, on je tukaj metal kamne, ker je tukaj poboče nagljeno, pa je kamne malo preveč metal, je kamne res padel 15 metrov. Če bi ga navpično spustil, bi padel, bi ocenil, da ni tako zelo globoko. Torej, tukaj gre zdaj to poboče dol, ta črtka na črta, on niti ni videl, je pa nekoliko drugačna. In tole nam zdaj pove, da je bila stanje predvojno takšno, danes pa je zasuto do tu. Torej, zdaj, seveda, zakaj je zasuto, vemo, noter so navozili in to kar nekaj desetine kamionov materijala, vidi pa se, da je kamne v drugo, da ni iz vhodnega brezna, da je pripeljano. Torej, navozili so to noter in tega ne voziš kar v gost. Če ste kdaj kopali za hišo, kakšno temelje, to veste, kaj je to skopati 5x5 metrov, recimo 3 metre globoko na roke. Tega za štos nihče ne bo šel delati, to moraš iti delati za nek resen namen. Torej, tukaj materijala navozi, tukaj je nekaj skrito. Nas še čaka. Potem sva s kolegom, sva potem kopala tam noter, tist pretin sva rušila in ga metala dol naprej v brezno, 4,5 metre. Sva skopala, potem pa je postalo malo preveč nevarno. Sva pa dobila noter samo del enega stopala, ene noge, ki je bila vredno v čevlu, pa je bila odlomljena, skratka. Ampak po zgodbi, po informacijah, ki jih imamo, po tistem, torej to, kar ljudje vedo, kar ljudje govorijo, pa ne bi bilo noter večje število ljudi. Iz prvih majskih dni, Rovtarji, Logačani, torej tisti, ki so izbirali, potem eni so bili potem poslani naprej v Tehar in drugam, nekaj ljudi pa ne bi končalo tukaj noter. Potem, kako so zasipali, skrivali to, bi rekel, da mora biti tukaj noter kar veliko ljudi. In to je tudi še ena od stvari, ki čaka. Ampak govorim zdaj o informacijah, ki jih jamari imamo, ne, ki hodimo po jamah in vidimo stvari. Te črne pike označujejo vhode, brezna, jame, v katerih so bili opaženi človeški ostanki. To število je tam nekje, številka je bila od začetka tam okrog 86, potem se je pa število povečevalo. Nekatere jame potem se ugotovi, da je ta informacija bila napačna. Našli smo v jamah tudi ostanke, jamari so poročali o kosteh, vendar, ko smo prišli te kosti pogledati, so bile človeške, vendar so bile tako stare, da so verjetno srednjeveške ali pa veliko, veliko starejše. Ne? Se tudi vidi, da nekatere od teh jam niso, ne? Niso pa bile še vse preverjene. Komisija je za ta grobišča je prosila in zagotovila nek denar, da smo v letih 2007-2008 pregledali 40 jam. Imeli smo dovoljenje, torej samo iti pogledati noter, ugotoviti stanje, pobrskati, da bi prišli do kosti, do prečloveške kosti in potem pustiti. Torej samo locirane potrjevanje lokacij. In takrat smo naredili 80 brezen, zvrno tehniko, hitro majhne skupine, največ 4 ljudje, v glavnem pa 2-3. Navezali štrike, se spustili v jamo, pregledali tla pod vhodnim breznom,
Tole, ta jama, slovensko-italijanska, ne teče ravno čez jamo, tako da ne vem čisto točno. Maj je več v Sloveniji kot v Italiji, 80 metrov globoko. Zakaj smo šli v to jamo? Italijani so v leta 45-46 so ekshumirali in so potegnili ven precej trupel, mi smo šli pogledati, če je noter še kaj. Tukaj noter ni bilo. Gagar, Joščo, Brezo, mislim, da so takole so ležale kosti, mislim, da je bilo tu zdaj preveč sem tega videl, da bi si čisto očno zapomnil, mislim, so bile tri osebe, tri ljudje so bili vrženi sem noter. Bilo je tako manjše, majhen vhod, manjša stvar, vrgali so tiste ljudi noter in potem pozabili na to. Tisti, ki je to naredil, ni nikoli več pršil, ga ni bilo strah, da bi zasipal, zato so te kosti čisto lepo ležijo na površju, ker pač v jama se glavno nič ne dogaja in z površine pa malo stvari pade. Torej, na levi strani je hrastov list zgoraj, tisto zgoraj je pa del zgornje čeljusti s tremi zobmi, mislim, da dvojke so trojke, enkrat dvojka, trojka, ne vem. Torej, pri večjih globinah okostja so se polomila, zdrobila, pa tudi kasnejše metanje skal noter je potem te stvari drobilo in pogosto se dobi samo drobce kosti. No in mi smo hodili v jame pogledati, če smo ugotovili to, smo potem fotografirali, skušali oceniti, koliko ljudi je noter in tudi pogledali, kakšno je brezno in kako bi se potem lotili iz kopa in iz nosa posmrtnih ostankov iz jame. V nekom beliščevni jami, tukaj odgorskem krasu, tukaj je bilo tudi prvezen, ker je celo melišče povzelo. Tole ajharjo brezno na Črnem vrhu. Treba je bilo skopati, kot vidite, 30 cm, pa smo pod nasipom. Tisto, kar je obletelo noter v 40-ih letih, 50-ih, 60-ih. Je bilo treba skopati 30 cm, pa smo že prišli do prvih kosti. In s tem smo stvar upravili, smo potem samo eno skalo položili čez in stvar zabeležili. Spet Grgar, recimo te znane osmice oziroma vezanje z žico, vodiško brezno, tukaj v Ravnku noter. Kot vidite, je slika narejena od vhoda, vidite pa tam eno okostje, ene kosti, ostanki enega okostja, tisto je pa v globini, koliko tiste na 2 metra, 2,5 metra pod površjem, še mah gor raste, že mah gor raste, ker je pod svetlovo. Zanimiva jama je bila tale jama pod Kotrevo ogrado, tukaj so domačini povedali celo zgodbo, kako so partizani pripeljali neke Nemce in so jih zmetali not v jamo, pobili in zmetali noter, da je bil še nekdo živ, je upil, potem so šli in so vrgli bombo noter in bil mir, potem so pokrili jamo s skalo in jama izginila iz spomina in vsega. Tako da so se stvari zelo dobro ohranile. In tole so fotografije, prvič, ko sem bil noter. Vidite, nekaj kosti, nekaj kosov obleke in pa tisto grahasto, ko vidite, tisto rjavo podobrovato, tisto pa so ličinke od muh. Torej, ko so črvi pojedli, kar je bilo za pojest, so se zabubili in so ličinke ostale, tam in potem so muhe izletele. In to se je ohranilo in to so stvari stare. To samo kaže, kako dobro se stvari ohranijo noter v jami. Ker je ni padavin, ni mraza, ni vročine, ni izsuševanja, stabilni pogoj in stvari lahko dobro ostanejo, pa še seveda pokrili so vhod. Pipenca pri koprivi, to je eno brezno 110 metrov globoko, tukaj so stvari čisto razletele, vse, ko so preletele. Samo nekaj koščic smo zbrali. Podobno je za lesnika na Trnovskem gozdu, eno globoko, 140 metrov globoko brezno z več policami. Tukaj so pa stvari bolje ohranjene, pa veliko municije še iz prve svetovne vojne, potem leži noter. Še monovo brezno, tam pri kopanju noter je bilo treba tudi malo kopati skozi municijo. No, pač nismo kopali,
smo se nekako izognili, ampak bilo je nekoliko neprijetno oziroma nevarno. Pri Cokalovem breznu, tukaj gor za pokojiščem, čeprav je bilo brezno nekaj let prej očiščeno, ko smo mi prišli noter, je bil kombi, pa ne dva avtomobila zadaj in je bilo zelo nevarno iti potem čez to, ker se je čovjek bal, da se mu bo tisto podrlo nanga ali pa da se boš porezal na plehu in je bilo zoprno. Jamo Lajšek, Cerkljanski vrh, tukaj seveda je bilo vrženo neko število ljudi, ne vem točno števila. To je posnetek, ne 3 metre obstal, torej na BBC-u sem na štriku in sem fotografiral dol. Vidite, tam pri strani stoji kolega, torej majhno brezence, majhno dno in tukaj smo potem skušali kopati, priti do kosti, ampak so mlajše smetino od nametane vrečke, polivinilaste, z neki hišno osijo in nismo mogli. Podgomila pred Grgarjo, ogromen nasipen stožec, veliko svežih smeti, in pa okoste in vse smetmi pomešano. In kljub temu, da je pri vhodu križ, da je ograjeno, da se ve, da je to morišče, še vedno domačini meče noter smeti, torej to kaže pač na nadaljevanje neke tradicije in na popolno pomankanje kakršnekoli pietete. Podobno je bilo golobivnica pri Preložah, to je pri vasi Lohku, tam pri Lipici. To, kar je rjavo, je kup smeti nametan noter. Tole sva Štefan Hren v plavem kombinezonu in jaz tam čepim. To je na vrhu ene grmade, 300 kubičnih metrov, pol celi, to je tako reče, spavc. 300 kubičnih metrov odpadkov iz neke hiš, ene gostilne in pa iz lokovske pršutarne in pa iz železnice Delamaris Izola konzerve. Torej v temnem nasipnem stožcu, 300 kubikov. Skušali smo nekaj kopati, ampak ni bilo uspeha. No, zdaj je jama zelo dobro ograjena, zaradi tega, ker so in Italijani hoteli priti tja in prižgati svečke in so jih odgnali domačini. Torej ta dogodek, ko so prišli, so jih domačini z zastavami, petokrakimi zvezdami, tudi nekimi čudnimi uniformami, tudi otroci bi v uniformah so jih ustavljali. Ne? Potem imamo tole zanimivo jamo, socerska jama za vrhom pri Petrinjah. Tukaj pravi, da je znana pod imenom 13. bataljon. To je bilo pač, če so koga likvidirali v partizani, so rekli, da so ga postavili 13. bataljon. To je tako kot 13. prase, pač nekdo, ki... To je zapisal, to je bilo zapisano tam v 50-ih letih in Dušan Novak, jamar. No in potem smo bili nekajkrat noter, no? In tukaj noter so pa veliko smeti na peljarnici, 100 kubičnih metrov salam, bilo pri peljarnih not iz Luke Koper. Vse neka pošiljka se je pokvarila in so zmetali noter. Ne? In jama je prav nemogoča. In to vidite, tole blato salam je, tisto rdečka storjava je, to je plastika, tista koža umetna, v katere so salame. Ne tako debele salame so bile. Ne možda dele, ampak ni tipko srednjega. In pa ena človeška steljenica, ki štrli van. In spet se človek ne more upreti temu, da bi rekel, da so metali smeti noter, odpadke noter, zato da bi prikrili eno grobišče. In potem se vpraša, če je to res, potem tisti, ki je metal odpadke v 70-ih letih, je bil najbrž takrat zraven, 45-ga leta. Torej, to je star načrt pred vojni, zdaj pa in pa kak, desno spode pa je kako zgleda to danes. In tiste črtke načrte pa so višine zasutja s temi salamami, ki so se pa potem utekočile in stekle po rovu sem trtja. Volčigrajska globovnica, to je tudi ena zanimiva jama. Opozoril bi tukaj na dve stvari. To je italijanski načrt, narejen za časa Italije, to pa je moj načrt, leta 7-8, nekaj takšnega. Probajte tole pozrcali, jaz sem ga drugače obrnil, ko delaš prereze, čisto vse, ali je z te strani, ali zone, ni pomembno.
In vidite, da v bistvu ta zgornji del brezno, nekje do tukaj, je približno enako, tudi globine so tam tam. Jamarji nismo zelo natančni, kadar merimo v končni fazi meter gor, dol, to ni pomembno. Ne? Pri teh zadevah pa je kar pomembno, ali zasuto meter ali ne. Ne? Ampak takrat niso ni nihče mislil, da bi to. Ampak tam nekje se. Ampak gledajte, ta jama ima pod vhodnim breznom, je ta dvorana in se potem en rovček nadaljuje. Ko sem bil jaz, ko smo bili noter, pa tega rovčka ni več. In je očitno, rovček mora biti takole dol, ampak je tukaj zasut. Torej čist lep, ja, so ga zasuli, v redu. Ampak nerodna reč je pa ta, da poročajo, da so leta 46 ali pa 47, ne vem čisto točno, so iz tega brezna potegnili kakšnih 20 trupel. So jih potegnili ven, torej ni bilo več potrebe za zasipanje, ne? Ni bilo več potrebe. In zdaj, zakaj bi se nekdo matral in nasu, ker je treba kar nekaj zasut, da tukaj le dvigneš meter dva, ne? Da tule meter dva materijala nasuješ noter, na takele prostoru, to je tako 340 kubikov. In to v gozdu. In to je treba pripeljati tja. In ni kamionske ceste, treba... Zakaj? Edini en razlog je možen, da so potem, ko so naredili ekshumacijo 47. leta, potem, ko je bila tisto leto po jeseni urejena meja in je to padlo pod jugoslovansko totalno nadzorstvo, da so potem še enkrat metali ljudi. Druge možnosti je skoraj ne vidim. Seveda bo treba pogledati in skopati. Torej, tole je poročilo o ekshumaciji. Torej, 15 trupel so ven potegnili. Torej, bili so... In zraven je bila pa tudi ena verižica iz zlata z hebrejskim, z judovskim napisom. Torej, vrgel so tudi nekoga, ki je imel svetinco z židovskim napisom, židovskim nekim. Najbrž ni bil moški, ampak najbrž je bila ženska. Ne? Moški niso imeli takrat zelo velik zlata pa svetinco krog, ne? Ženske pa. Torej, vrgel so nekoga verjetno iz mesta, ne vemo, ne ve se. In potem imamo na poročilo spet inšpektorja civilne policije Umberta di Giorgia za Jelenco pri Kopeglavi, kjer poroča, torej, če bomo pogledati tole poročilo, tukaj nekje piše, da 156 trupel bo vam potegnili, pa datum niso. 156 trupel so potegnili vam. Mene je zanimalo, ali so kaj pozabili noter, ali kaj ostalo, kakšna roka, noža, glava, ali kaj ostane. No in ko smo prišli noter, so pa posodile kosti in smo ocenili, da je, mora biti noter vsaj še kakšnih 10-15 ljudi, 20 morda vrženih, potem, ko so 47. leta že naredili ekshumacijo, torej, da se je metalo noter še po letu 47. Torej, da to ni bil enkraten revolucionaren dogodek, ampak da je potem postalo kar stalna praksa in to tradicija. Torej so rezultati recimo tega našega pregledovanja brezen. Človeku je kar odleglo, ko smo ugotovili, da je kakšna jama brez kosti noter, da je človeku kar odleže. No, potem je komisija pa naročila v letih 13, 14, 15 in 16, da se pa začne iz jam tudi pobirati kosti, ki ležijo na površju. In se je začela torej ne kopati, ne noter, ker ni bilo denarja, ampak da se vse tisto, kar na vrh leži, pobere, da se ne bo več mešalo s smetmi in da ne bodo ljudje gor hodili ali pa ko meče skale, da ne bi skale drobile. Ker gre za prostor zločina, ki ga je treba na nek način obvarovati. Ne? No in potem se je začelo tako hoja po jamah, velike transportke, pobiranje kosti, dokumentiranje, sortiranje na terenu, preštevanje in skratka, nekaj, da bi veliko govoril o tem, je pa neka jama sredi
gozda tam pri Snežniku, pod gomila Grgar, med tistimi smetmi se je pobralo ven te okose in te čevle. Jamo v Bukovju, tukaj ne bi bila na skupina Nemcev notovrženih, ne bi bila 10-15 metrovska jama, vidite, so še skale zelene, torej še dovolj svetlobe, da alge rastejo in pa lobanje povsod. In pa potem, ko smo pobrali ven in prebrali, ker je treba ločiti potem živalske kosti, ki so pogosto zraven, pa jama pod Kotarjevo ogrado. Skratka, v letih 13 do 16, 58 jam, v 36 jamah smo očistili samo z površja, v 14 jamah popolnoma vse kosti, tako da lahko rečemo, da so jame spet da so čiste, da ni več ostankov noter, 250 ljudi. No, v tem času, ko se je to dogajalo, pa seveda je prišlo tudi do ekshumacij dveh, treh jam. In najbolj znano in najbolj pomembno je bila ekshumacija Breza pri Konfinu, pri Grčarcah. Zgodba je tudi takšna, da je torej so nekoliko bolj komplicirano, bom skušal poenostaviti. Ko so partizani prišli v Ljubljano, so po nekaj dneh vse ranjence moške iz ene bolnice naložili na kamione, odpeljali jih Grčarcem in jih vrgli v tole in pa v sosednjo Brezno, sosednje Brezno. Pozabili pa so bolniške knjige uničiti. Tako da v bolniških knjigah se pa da rekonstruirati in to je potem dr. Lovro Šturm je do tega prišel, Nemcev pač ljudje povedali in ko se je dalo tam ugotoviti in no, mene so prosili, če bi šel pogledati. To je že stanje, potem, ko je bil izkop narejen, ekshumacija, in tam pri onih bukvah na levi strani, levo od one osebe, vidite, en kup kamna zložen v škarpo in od zadaj, eno taka ravninca, tisto je material, ki je bil iz jame privlečen, skalami so naredili škarpo, potem so pa zadaj, isto, podobno to pri Krimski jami, so zaglihali. Torej, mene so prosili samo že 99. leta, če bi pelal notranjega pravnika, nekoga, ki mu je dr. Šturm zaupal, sem pelal tega človeka, no, bil prvič v jami, ali je bil strah ali ne, ne vem, ampak držal se pogumno, pogumnje dostojanstvo v strahu, veste. Ni kazal, da ga je strah, po mojega je bilo strah, normalnega človeka je strah. Torej, spustili smo ga noter v javno, tudi se plezal je ven sam, noter se, le pravnik je bil, se ni znal lih dobro vrn, smo potem pa par skal premetali, so se potem pokazali od spodaj kosti. In sem rekel, tako to je, on je rekel, je to zagotovo človeško, jaz sem naredil nekaj fotografij, on jih potem pokazal, so potrebili, da so več človeški, jaz sem jih takoj videl. In no, in potem je prišlo do izkopavanja v tej jami, vodo je to, predomitljeni, kako je to potem potekalo. Torej, naredili so na vrhu en tak mostovž, mostovno konstrukcijo, eno električno dvigalco, tako gradbeniško, da so dvigovali ven in ga potem po tračnicah zapeljali stran od Brezna. Skale so, te skale so iz apnenca, so dosti bolj kompaktne kot tele v Krimski jami in so jih v glavnem vlačili tako, da so vsako skalo zavrtali svedrovc, torej klin in prevezali na zajlo in potegnili ven. In Brezno pa je zgledalo takole. Torej, zgoraj nesem posnetek, je kakšnih 6-7 metrov odtav. In vidite, levi posnetek je pa tista stvar, ki je gor v desnem kotu, to je en tako streha bila narejena, če bi kaj padlo, da bi od spode preživli. Bolj švohotno je bilo, ampak sreč ni nobena stvar padla, tako da ni bilo kakšne nesreče. Kopali so pa sebi izpod nog in dimenzije so pa nekoliko večje kot v Krimski jami. Krimska jama je malo bolj zoprna, je bila malo ožja kot tole. In potem so položili na gozdno pot, so položili polevnil in so tam zlagali te kosti, da so vsaj približno lahko ločili. 150, 160 ljudi je bilo tukaj potrebno iz dveh
brezen. No, jaz sem delo zelo dolgo govoril, vidim, da je Anton že vas nervozen, ampak on je tudi drugače nekoliko nervozen. upam, da tudi vi lahko še poslušate. No? Ampak meni gre počasi. Bi par besed povedal, Krimski jami, zdaj stane do ekshumacije, stane po ekshumacije, ko se vidi, da je pravzaprav nam zelo skromno in še najmanj, ampak vsaj približno. No? Torej, tole je zapisnik, ki ga je leta, torej 12. oktobra 23. leta, 33. leta napisal Ivan Dolar, bil je iz Dola in od tega mu prijime, ker večina ljudi se je naglasa Dolar, kot da bi imel dolarje, ampak ne, on je bil iz Dola doma nekega. Torej, opisal je tole brezno, skratka nič takšnega, 24 metrov globoko, potem pa pri kraju še 13 metrov globok rov. Narisal je skico, načrt jame. To je z paleološkega vidika, z jamarskega vidika, to je malo pomembna jama. Niš posebnega z globino, tudi ni bilo za pričakovati, da se bi kaj globe malo prideti. In takšna je njegova skica, njegova risba. Zdaj, in potem ta risba čisto odgovarja. Torej, on je hotel samo dokumentirati jamo, je bil tam, verjetno niti ni imel kompasa, ali pa kompas je imel. Globino je verjetno meril po lestvicah. Ti metrski trakovi so bili takrat zelo dragi in redki, njih ni zelo veliko. In za tako malo pomembno jamo je bila dovolj skica. No in ta skica je čisto vreda, sem čisto zadovoljen z njo. Jaz seveda sem moral narediti skico za komisijo. In vedel sem, da bodo potem drugi jamari hodili in bojo imeli pripombe na mojo risbo, zato da sem se mučil. Ampak ni čisto nič bolj natančna. In vsake oči ima svojega malarja. Vsak, ki pride v jamo, meri te osnovne točke, pomeriš z metrom, s kompasom, nariš na to. Obris jame pa narišeš po spominu, oziroma ga skiciraš tam noter. In zdaj odvisen, kakšno roko imaš. Kako ti lahko spodrzne, kakorkoli. Ampak približno jama je taka, kot je Dolarjeva ali pa ta. V obih primerih pa ima se na desni strani ta rov dol. Dolarjev deluje zelo veliko. Jaz sem ga tudi narisal na desni strani, ne vendar nekoliko manjše. Stvar je pa v tem, ta rov, ki zgleda tako gromozanski, je samo, ne vem, do metra širok. In je eliptičen, ne? Se pravi, mogoče sežen, malo več, in potem je špranja takno naprej, ki gre, zdaj pa kje končati rovo? Špranja gre še 10 metrov, ki je potem zmeri ožja. Kako narisati to širino, ne? In Dolarjev je prav in moje prav. Čeprav jaz sem ga malo ožji naredil, malo širi pa Dolar, ne? Torej, tam je prerez po tem, od spodaj lahko pogledate tale, spodaj desno je pa tloris. Vidite, da je brezo nastalo ob eni šprani in je zato razpotegneno, da se ponekod zoži pa spet razširi. In ravno v tistem najširšem delu, ne, tam, kjer so pa ta drevesa, ta debla narisana, pa tam noter je bila pa večina kosti, kajti tja noter so navpično dolj pod brezo padle. Zdaj, kako zgleda tole noter? Aha, to je še potem pa en zapisnik iz Gregor Pinter iz 80-ih let, ki je obiskal jamo in pravi, da noter so kosti. To je prvi to je edini zapisnik po vojni 82, ki govori o kosteh. Jaz sem tudi bil noter, ampak potem nisem niti pisal, ker se to vsi vemo. To je en zapisnik. Tako da je zgledalo, noter se spusti, tukaj tole pleza, ne vem, kdo že pleza, po lestvah dol, vidite pa ta debla, ki štrlijo, ki kaže, ki je gor v luft. Ta debla se niti niso prevrnila, ker niso imela prostora. Ko so padle noce, kar obstala, se niso mogla niti prevrniti. In potem brezno, ki je nekje široko, največ je široko 3 metre, v glavno je pa široko, tako rekel, poprečo, pa takole zasežen široko, se pa potem tako oži. In tam v enem delu je nekdo, ne vem kdaj, ne vem kdo,
je v dve skali, ki so špravljene za gozdanje, je pač naložil kosti človeške, zato da se ne bi po njih hodilo. Ne? Ko priješ noter, sprva ne vidiš in lahko je pod listjem, je pod humusom, pod zemljo in jih je pač umaknul in so tam bila. In zanimivo je, da v teh kostih so mi tudi jamari pripovedovali iz 70-ih let, so že, je to že bilo tam. Prav, da je to moral narediti en obiskovalec jame zelo zgodaj, morda v 60-ih letih. No, prostora noter je bilo tokle, to je dr. Ferenc. Vidite, dr. Ferenc je tudi pevec, je krepak pevec, ima močan glas. In vidite, da tukaj je komaj med temi debli in med steno se pre, torej ravno se stlačil skozi. In zato tudi fotografije iz te jame so nenavadne, ker človek nima prostora, da se omaknu. Ne. To je tako, kot če bi hoteli tu stranišče pa slikati nekoga, se, ker tako imajo prostora, se ne moš slikati. Ne. Tukaj je problem te jame. In druga stvar, ne, se tudi morda vidi, ko človek je mokr, ker je vse vlažno in to je potem pohti z njega para in ko bliska s flešem, ta para zažari in so slike grde. No in tako je bila ta jama, jaz sem takrat naredil tisto poročilo globino, malo bolj natančno izmero in to. In potem je stvar nekako stala, zdaj o tem jaz ne moram dosti govoriti, to bi najboljši povedali jamari, tukaj domači. Ampak začela se je potem, se pravi, 15. leta jeseni, ko se je šlo gor s traktorjem, takrat je bilo še malo sneženo, malo bolj belo, se je potegnilo ven les, potem pa se je začelo lani, se pravi lani v tem času, ne? Nekako. Jaz zdaj o tem ne bom govoril, koliko se je šlo notri, koliko se je ven. To je na enih od zgodnejših akcij, vidite te skale velike in pa les, ki je bil ven potegnen, nekaj čez 2 kubika je bilo lesa, teh goni vrženih noter. Pogled iz kakšnih 4-5 metrov tal navzdol v brezno je približno tako razgledal. Levo spodaj stojita dva človeka, vidite, da prostora ni kaj veliko, tam je en sod, koliko je ti sod, 80-literski, najbrž? 120-literski sod, da si ustvarite dimenzijo. Noter ni bilo prostora za nič, ne? Noter dva človeka sta si že delali na poto in kopala se pa pod lastne noge, ne? In potem v sod in pa vlačila ven. Tako je to zgledalo od blizu. Bilo je zelo mokro, blatno. Potem se je pa po enem sistemu škrip, torej nad brezno se je napela na zajla, na drevesa. In potem je na levi strani, gledajte, dva škripca, na zajli stojita in pa je na vrv, ki teče nazaj. Torej, tista vrva je držala škripec nad, en škripec nad brezno, po drugem škripcu se je pa spuščala posoda. Ko je pa posoda potegnena bila gor, se je pa vrv odpustilo in jo je potem je ta zgornji škripec se je po zajli zapelal do tele prikolice, na prikolico se je streslo, kar je bilo nakopano in potem se je ločevalo, se je pobiralo ven kosti, oziroma tisto, kar je ostalo od ljudi in pa vse torej predmete, ki bi lahko kaj povedali o jami. In tisto, kar je bilo brez predmetov, se je potem pred to kapelo dalo na en kup, ki se je pa potem kasneje lepo uredil. Torej, pobrane so bile, tako je izgledala ekipa, jaz nisem tukaj veliko fotografiral, pravim, to jamari imajo gotovo več tega gradiva. To je prebiranje potem stvari. Bili so tudi jamari tukaj, so prišli tudi pomagati, včasih tudi iz Logatca, no, iz Raka so bili cel čas, ne? Pa so prišli tudi iz Logatca, pa še iz drugih krajev, tako da je bilo prav zanimivo. Kosti so se pač zbirale, so se dale v plastične vreče in so bile potem v te zaboje, v te krste in potem je bilo to odpeljano v Begve. Potem
Potem je se je nekoliko uredilo tisto izkopan material pred, te, pred to kapelo oziroma pred tem oltarjem. Seveda, ko so jamari prebirali, kljub pazljivemu gledanju so gotovo kakšne stvari ušle. Maj drobci, kosti so bile zdrobljene, zobje so ljudem izpadli iz loban, iz čeljusti. Sem ter tja se v tem bi našlo še kaj, kakšen drobno kost, kakšen odlomek kosti, kakšen zob, ampak pač lahko se reče, da so ljudje bili pobrani iz jame. To je material, ki je bil miniran, nametan preko trupel. Ne vem, šlo preko 20 kubikov, ne? 40. Ja, skratka, spet se je nekdo zelo potrudil, da je zakril te stvari. In če sem jaz, če je novembra 15 bila jama še takole, zgleda še tako, je potem, ko so bile pobrane, ker je bil pobran les, material in kosti, je zgleda tako. Torej, od tega stanja na približno tole. Ostalo pa mislim, da tudi več pa tudi veste, oziroma jaz sem jo toliko zapovedal. V bistvu sem zelo malo povedal sami kemski jamski. Jaz bom nadaljeval v bistvu tam, malo prednji je Andrej končal in sicer bom predstavil, kaj se je dogajalo pri kemski jami v zadnjem desetletju in na koncu, v bistvu v drugem delu, bo pa poudarek na arheološki analizi teh ostankov, ki smo jih, oziroma ki smo jih jamarji videli iz jame. Kot je Andrej rekel, se je koncem novembra 2015. Začel izkop, predpriprava se je zgodila že leto pred tem. No in ta izkop je potem trajal kar do konca, do druge polovice septembra 2016, več kot 20 delovnih dni, predvsem ob vikendih se je žrtvovalo za to, da se je potem to jamo očistilo človeških ostankov, da se je te ostanke potem preneslo na pokopališče v Begunje pri Cerknici, kamor sodijo. No, sodelovalo je več društev iz Koronice, tudi jamarji iz Ajdovščine, iz Ratega, iz Logatca, tudi prostovoljci številni, predvsem iz okolice, iz Mališije, iz pokojišča in štirje strokovni sodelavci. Vse skupaj je potekalo pod vodstvom Toneta Palčiča, takratnega predsednika jamarskega kluba Borovnica. Veliko zaslugo, da je prišlo skoraj do izkopa, ima Damjan Debelc, ki mislim, da na Krimski jami dela že več kot desetletje. In seveda ne bi šlo skozi, če ne bi dala dovoljenje Komisija vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč. Zakaj to pravim? Namreč ti izkopi potekajo pod budnim očesom zakonodajalcev in boh ne daj, da bi prišlo kje do kakšnega kršenja zakona, potem bi bili projekti upogleda v našo preteklost, našo hudo preteklost zaustavljeni. No, tukaj so eni izmed prvih posnetkov iz začetnega dne, te končne etape, da tako rečem. Najprej se je s pomočjo jamarjev potegnilo ven hlodovino za več kubičnih metrov. Videli smo prej na fotografiji Ferenca,
kakšni so bili ti hlodi. No, kopali smo po, da tako rečem, prilagojeni arheološki metodi. Po zakonodaji mora biti zdaj pri teh izkopih, pri teh izkopavanjih prisoten tudi arheolog. No in ta prilagojena metoda je bila dovolj uspešna, da smo, kot si bodo lahko kasneje ali pa jutri ogledali v tej priložnostni razstavi, da smo zajeli tudi tiste najmanjše predmete, hkrati pa, da smo sledili, ne bom rekel plastem, temveč sledili dogajanju po vertikalni smeri in jih podatke tudi tako beležili. No, delo je bilo v jami zelo težavno, jaz sicer sem imel to srečo, da nisem rabil nikdar se v to jami spustiti, ampak kakorkoli občudujem jamarje tudi iz pripovedovanja dr. Zahelca, da so delali v takih pogojih težkih in v bistvu tudi nevarnih, namreč ta vertikala vse, kar bi padlo, če bi se ne umaknili, bi imelo grozne posledice. Sedimnik in tudi skale smo vlekli ven Škričevjem, v sodih, prve dni natanko pregledali na tleh, kasneje so si jamarji omislili nekoliko bolj sofisticiran sistem pregledovanja, ki je izjemno dobro funkcioniral. Tukaj so v prvi plano prostovoljci, antropologinja, mlada antropologinja, Martina Kocmur, po izobrazbi sicer arheologinja, se pa v zadnjih letih ukvarja z fizično antropologijo, tako imenovano forenzično antropologijo, oziroma arheologijo. Poleg kostnih ostankov smo pobirali tudi najdbe, katere pravimo arheologi artefakti, gre za tako imenovane antropogene človeške ostanke, ki so jih v jami pustili ljudje, oziroma naredili ljudje. No, jamarji so poskrbeli tudi za vsakodnevne tople obroke, tako da nam je bilo poskrbljeno tudi za telo. Jaz bom glavni del mojega predavanja po svetu, kot sem rekel, arheologiji, in sicer govoril bom o najdbah in oziroma artefaktih in o tem, kaj nam ti artefakti, te najdbe, povedo o dogajanju v Krimski jami. Tako kot kosti smo tudi, se je tudi te najdbe vsak dan vsakodnevno vozilo v Begunje pri Cerknici, kjer so bile potem vse skrbno bolj ali manj oprane, nekatere potem po evidentiranju tudi zavržene. No, in na podlagi teh najdb lahko rekonstruiramo dogajanje v jami od prvih sledov, ki jih je pustil človek do danes. Najstarejši predmeti, ki bi jih lahko postavili v čas med obema vojnama, je ta nedokonca predelan tulec, nedokonca predelan v piščal, ki je bil najden na dnu izkopa, se pravi na predvojnem vrhu tega sedimenta v jami, stožca in tudi potkov, morda po mnenju nekaterih kaže na morda neke kultne prakse. Vemo, tukaj je tudi bil pred jamo najden kovanec za 50 par iz stare Jugoslavije, prve Jugoslavije, letnik 25. Morda je k jami prišel že v začetku 40-ih let, ampak vsekakor kovan je bil dosti pred tem. No, zanimivo je tudi, da je Ivan Dolar iz Logatca, ki je, kot je rekel Andrej, leta 33 obiskal to jamo, opisal neko zlo slutnjo, namreč govoril je o neki
pošasti, neki sapi, ki vleče nekem prepihu, ki vleče ljudi v to jamo, namreč tako so mu pripovedovali okolišani. In zanimivo, tako kot tale Gregorčičeva pesem Snitev v Soči, tudi ta napoveduje neka grozodejstva, očitno je nekaj let kasneje ta pošast še kako živila. No in smo že v letu 1942, kako vemo na podlagi teh arheoloških ostankov, našli smo več tulcev, več nekaj tudi ohranjenih kompletnih nabojev, puščenih nabojev, nekaj tudi samih teh čaver, oziroma ki datirajo v čas med letoma 31 in 42. Streljivo kaže tudi na vojsko, da ne gre za redno italijansko vojsko, temveč, da gre za očitno partizane, namreč drugih vojska na tem območju v času do leta 42 ne bi moglo biti, oziroma ni bilo. Na partizansko delovanje kaže tudi ta žica zavezanje rok, zavezanje ujetnikov, nek prstni odtis teh pobojev po številnih jamah in drugih moriščih po Sloveniji. Med njimi je bila najdena tudi, so bili najdeni ostanki znamenite telefonske žice. Najdeni so bili tudi predmeti, ki kažejo na to, da so bile v jamo vržene ženske, gre za las, lasnice. Tudi nekaj gumbov, nekaj od civilnih oblek, ta dva sta italijanska vojaška gumba. To ne pomeni, da sta bila v jamo vržena dva italijanska vojaka. Temveč lahko kdorkoli, lahko civilist ali vojak. No, najdeni so bili tudi čevlji, domnevno par okovanih vojaških čevljev in tudi par otroških ali ženskih čevljev. Tukaj prikazana peta, očala. In kovanci. Kovanci so, ni nujno, da na podlagi njih lahko določimo provenjenco tistega, ki je ta denar imel. Vsekakor kažejo na čas, in sicer kovani so bili leta 40 in 41, obtok iz leta 42 v kraje na Menišiji še ni prišel, tako da nekako zamejijo ta čas prve polovice tega 42. leta. Gre za, vidim se, da je ene 15 ali 16 primerkov italijanskega drubiža. No, najpomembnejši del pa je antropološka analiza, ki je opravila, kot sem že prej omenil, Martina Kocmurjeva. Ona, mislim, da je potomka ali pa dana sorodnica od tega slavnega fotografa, ki je fotografiral eksodus leta 45 in je zdaj, so te fotografije takrat išle v knjigi. No in Martina je izjemno opravila, izjemno kvalitetno delo, identificirala je kar 31 oseb, med njimi so bili tudi nerojeni otroci, se pravi, v dveh primerih je naletela na ostanke nosečnic z zarodom, potem majhni otroci, tudi najstnik, ki je bil očitno ustreljen v glavo. Večje število je bilo otrok oziroma mladeničev in mladenci, bi jim danes rekli srednješolci. Največ pa žensk in moških, starih nekje od 20 do 30 let, kar se
dobro vidi na tej preglednici, na tem diagramu. Gre za populacijo, ki je bila vržena v jamo, se pravi izbira tisti, ki so v jamo metali ljudi, pri tem niso bili kaj izbirčni. No, naslednja stvar, ki je danes mogoča, je tudi identifikacija. Ste brali v časopisju o tem delu čeljusti s človeškim zobom. Pokazalo se je, da ne gre za prednika enega izmed še živečih ljudi z menšije, temveč, da je to še vedno neznana oseba, ker tudi po pripovedovanju Jožeta Dežmana, ki vodi to komisijo, ni nič novega, namreč podatki, s katerimi so raziskovalci opremljeni, ko začnejo raziskovati v neki jami in končni rezultati se veliko krat v precejšnji meri razlikujejo. No, ta identifikacija na osnovi genetskega materiala je seveda še možna, na sodni medicini hranijo kosti, hranijo vzorce in vabim, če je kdo, ki misli, da ima sorodnika, vrženega v Primsko jamo, naj se javi, da se opravi analizo in poskuša ugotoviti istovetnost. Martina je naredila tudi izjemno analizo, namreč pregledala je s kako populacijo teh žrtev imamo opravka in opazila je, da so to bili predvsem ljudje, ki so v življenju zelo trdo delali, se pravi, so se preživljali z delom svojih rok. Te poškodbe, ta vnetja so posledica tega. Tudi imeli so zelo slabo prehrano, kar se vidi pri zelo slabih zobeh. Včasih tudi slabo zaceljene zlome, kosti, ki so se zgodili morda nekaj mesecev, nekaj let pred tem, ko so bili vrženi v jamo. No, antropološki in arheološki podatki povedo tudi nekaj o tem, kako so ljudi pobijali. Strelnih jam, ran je razmeroma malo, mislim, da samo na treh lobanjah. Lahko bi bilo več lobanj, niti ni bilo tako veliko odkritih. V enem primeru pa vemo, kako odkje približno so morali streljati in sicer z tega dna vrtača, z robov, tam, kjer kaže rdeča puščica, je bilo mesto odkritja te krogle, kalibra 7,92. Eden izmed posameznikov je dobil v glavo udarec z nožem, morda bajonetom, nekim ostrim rezilom. Ta risba je narejena po fotografiji. Namreč leta 42. septembra so se v jamo spustili vaški stražarji z begunji, precrtenci. In kaže, opozarja na nekaj, da so nekateri padec v jamo preživeli in potem v strašnih mukah še nekaj dni umirali. Arheološke najdbe odkrivajo tudi nekaj podatkov o tem, kaj se je dogajalo v najbolj skrivnostnem obdobju, to je v času takoj po drugi vojni, ko je tako imenovana napredna oblast, napredna ko je so oblast prevzela komunistična partija. No, do septembra 1948 naj bi v jami, oziroma na vhodu v Brezno vsaj dvakrat minirali,
O tem so pričevanja. Zanimivo, da nekdo iz bližnje vasi ni vedel za ta miniranja, no kasneje se je ugotovilo, da ravno v tistem času je bil pri vojakih, tako da ni nič o tem slišal. Ta datum pa je izpovedal gospod Spikovnika. Najden je bil tudi kovanec za en dinar iz leta 1945. Bil je v obtoku seveda še kasneje, ampak nekako zaokroža to, kdo je pri jami oziroma do tega Brezna hodil po letu 1945. Najdena sta tudi dva tulca puškinega naboja iz leta 1944, gotovo izstreljena po vojni, namreč potem, ko je leta julija, leta 1942 potekala italijanska ofenziva, mislim, da v jamo niso več metali. No, zanimiva so tudi 60. in 70. leta, tudi dokaj skrivnostna, predvsem ta dva pištolska naboja. Eden je bil narejen v tovarni Prvi partizan v Užicah leta 1961. Zakaj se je pri jami streljalo, ne vemo, ampak dejstvo je, da sta bila najdena na platoju tik pred Brezom. Iz tega časa izvirajo tudi prvi ostanki sveč, obstaja pričevanje nekega gospoda iz Dolnjega jezera, ki je kot fant videl oficirje, ki so prišli k jami, oziroma rekel je dve uniformirani osebi, ki sta prišli k jami in pobrali svečo bele barve, morda tiste na levi, ne vemo. Z bratrancem sta se skrila v praprot, tako da jih nista zasledila, opazila. Skratka, posamezne sveče so prihajale k jami že v tistih, rekli, zelo svinčenih časih. No, 80-ta, pozna 80-ta leta in demokratizacija so vendarle prinesla veliko spremembo. Na območju pred vhodom Brezno se je postavil spomenski park. Potekajo tudi obletne maše. No in iz tega časa, morda koncem 80-ih, 90-ta in potem v tem tisočletju, izvirajo tudi razno razne smeti. Nekateri predmeti so ostanki jamarjev, kakšen svinčnik se je izgubil, kakorkoli. Živalske kosti so bile prisotne v vseh plasteh, ni pa dokazov, da bi v jamo metali kadavre, gre bolj za divje živali, ki so jamo po nesreči padle. Številne, zelo številne so sveče vseh oblik. In to kažem predvsem s kakšno natančnostjo, skrbnostjo je ekipa pobirala vse, kar je bilo v jami in pred jamo najdeno, zakopano. No, zanimivo, da nam je ta gospod Spikovnika omenil še eno jamo, in sicer jamo pri Rotu v Iskali, tudi tam so borovniški jamari, tukaj je vhod, majhno jamo. No in v tej jami je ležal skelet brez lobanje, skelet 35 do 40 let starega moškega. Zanimivo, zraven njega je bil kovanec, kovan leta 40, mislim, da je šlo za 50 centezimov italijanskih, se pravi zelo verjetno iz tistega časa. In kar je še najbolj zanimivo, jama sama je dobrih 10, 20 metrov stran od nekdaj
glavne poti iz Menišije proti Borovnici in nihče se ni drznu, da bi ta skelet dvignil in ga prepokal na kakšnem izmed pokopališč. Mislim, da to je bila tudi ena izmed glavnih funkcij te krimske jame. Namreč med vojno, ko so šli vaški stražari in še kasneje domobranci, pred koncem vojne, so se spustili v jamo, se je razneslo, da je v jamo vrženo več 100 ljudi. In dejansko, ko smo izkopavali, smo vse skozi kalkulirali, dejansko po najdbah nismo vedeli, v katerem obdobju pravzaprav smo, ali leta 45, ali leta 42, ali kaj drugega. Ti podatki so neprestano prehajali in spreminjali podobo. No, ampak na koncu, kot je rekel Andrej, jama je izpraznjena. V njej, razen morda kakšna manjša, zablodela kost, ni več človeških ostankov. In ta številka se je ustavila pri številu 31. Pravi, 29 odraslih ljudi, oziroma odraslih živečih, rojenih ljudi, plus dva zarodka. No, te jame, ne samo ta, tudi druge okrog, jih je še veliko, pa nekako to sliko dopolnjujejo, namreč nihče ni nikoli demontiral števila žrtev v krimski jami. O tem se je samo dopuščalo, da se je v javnosti širil nek mit, nek strah in to je bila glavna funkcija te jame. Zato je tudi ta razstava, ima ta naslov Vsako noč, je požrla koga iz naših krajev, predvsem pa to, da še je prostor v krimski jami. In to se je še do 70-ih, 80-ih let, ta grožnja med ljudmi, nekateri se bijo še danes, se je širila. Jaz sem se pogovarjal z eno rusko z tistih krajev in je rekla, da še v 70-ih letih, ko so se kot otroci igrali, so se s krimsko jamo strašili. No, za sklepno misel sem tukaj nanizal ene par razmišljanj. Gre za krimsko jamo, kaj je krimska jama v slovensko zgodovino pisje, v razumevanje NOB-ja, revolucije, razumevanje upora revoluciji, bom rekel tudi kolaboracije ali karkoli, kakor hočemo to razumeti, prinesla. Namreč, dejansko je pokazala, da v prvi vrsti je šlo za revolucijo. Namreč, kot sem rekel, v šolah smo se učili, da je revolucija poskrbela za delavce in kmete, da za siromake, no ciljna publika, ciljne žrtve krimske jame pa so bili ravno delavci in kmetje. Bili so otroci, bili so tisti, za katere bi jih morala po definiciji revolucija braniti. Naslednja zadeva, v jamo so bili vrženi neoboroženi ljudje. Namreč do začetka julija 1942 na Menišiji ni bilo nikakršnega odpora. Ljudje so bili prepuščeni na usodi, ko so se šli partizani te Kožlske republike, Sovjetske republike, ko so začeli izvajati brezobzirno rekvizicijo, ko so začeli, da tako rečem, namerno nagajati Italijanom, da so potem Italijani med ljudstvom delali žrtve in škodo. Seveda partizanov takrat ni bilo več zraven in tako se je zgodilo tudi, ko so sredina julija 42 Italijani prišli z ofenzivo v bližino jame, so vse partizanske enote od tam pobegnile in sicer
to tako na hitro, da je ostala dokumentacija, ki jo je bataljon vodil o svojem delovanju. To, kot mi je povedal zgodovinar Okoliš, gre za izjemen primer, namreč tukaj je nekaj fotografij teh dokumentov, tudi te vrste dokumenti so po vojni ali pa že med vojno bili očiščeni, se pravi natančno prebrani, tako da se je gojilo, ustvarjalo to mitološko podobo o NOB, o revoluciji. No in kako so se ohranili, namreč leta 71 ali 72 so bili ti dokumenti vrnjeni iz Italije v takratno socialistično republiko Slovenijo in so jih očitno pozabili prečistiti. Tako da to so edinstveni dokumenti, ki govorijo o likvidacijah, ki govorijo o tem, nikjer pa ni navedeno za konkretno, da gre za Krimsko jamo. Jaz mislim, da za to niti ni potrebe, ker Krimska jama je bila samo ena izmed jam na tistem koncu, bila je pa seveda najbolj znana. No, upam si trditi, da ta dostrajnost je očiščen in mitologiziran herojski boj proti okupatorju je pridobil na pomenu šele po koncu vojne. Namreč vse povsod po Sloveniji se je te spomenike začelo postavljati šele v drugi polovici 50-ih let, ko se je ugotovilo, da je potrebno prebivalstvo nekako duhovno spreobrniti, da bi pač verjeli revoluciji in temu boju. No, Krimska jama ni povedala še vsega. Zdaj je raziskana, duše mislim, da so pomirjene in menim, da poznati in razumeti Krimsko jamo dejansko pomeni razumeti pravo naravo NOB partizanstva in revolucije. O tem, verjemite mi, se bo še veliko govorilo. Tukaj jaz danes nisem nobene propagande, nič o samih dejstvih. Zgodovina izhaja iz dejstev. Ne govorimo o resnici ali neresnici. To, kar smo našli v Krimski jami. Tako da, na koncu bi se zahvalil za izjemen angažma vsem, ki so sodelovali pri izkopu. In tako, kot sem se pogovarjal z vsemi, bilo je veliko časa, veliko dni smo delili skupaj. Naš namen je bil, da zadevo dokončamo, da naša generacija Stojano, ki širi nek bavbav v teh krajih, zaključimo. Seveda z vero, z upanjem v srcu, da se kaj takega ne bo več ponovilo. Hvala lepa.